80. lekcija. Danes bova ponovila naslednja ideja. 75. Luč je prišla. Ko namesto napada izberem rešitev, samo izberem prepoznati, kar že je. Rešitev je odločitev, ki je že sprejeta. Napad in zamera sploh nista na izbiro. Zato vedno izbiram samo med resnico in iluzijo. Med tem, kar je, in tem, česar ni. Luč je prišla. Izberem lahko samo luč, saj nima nobene alternative. Nadomestila je temo, ki je tako izginila. Nekatere koristne oblike vadbe te ideje so: to mi ne more kazati teme, kajti prišla je luč. Luč v tebi je vse, kar bi rada videla. Ime. V tem bi rada videla samo to, kar je. 76. Podvržena nisem nobenim drugim zakonom, razen Božjim. To je popolna izjava moje svobode. Podvržen nisem nobenim drugim zakonom, razen Božjim. Nenehno sem skušnjavi, da bi si izmišljal druge zakone in jim dajal moč nad seboj. Trpim samo zaradi svoje vere vanje, vendar name sploh nimajo nobenega resničnega učinka. Sem povsem osvobojen vseh učinkov zakonov, ki niso Božji, njegovi zakoni pa so zakoni svobode. Koristne so naslednje oblike vadbe te ideje. Moja zaznava tega mi kaže, da verjamem v zakone, ki ne obstajajo. V tem vidim delovati samo Božje zakone. Naj pustim v zvezi s tem delovati Božjim zakonom, ne svojim.